smo zoko, ti račam zoko, ne šibi. Še posebej bi se zahvalil gospodu ministru, da nas je obiskal Francu Bokoviča. Gospod Martini Bavec. Od katere smo črpali ogromno enih idej in že v preteklosti se navezovali, povezovali, tako da smo zelo veseli seveda danes, da sta obada tukaj med nami. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil gospe županji Olgi Karba, da nam je nudila vso podporo pri tej zaključni prireditvi z vsemi ostalimi stvarmi, infrastrukturo in tako dalje, in bi jo za začetek prosil, da spregovorim nekaj besed. Prosim. Spoštovani, res se zelo lepo počutim ob tem dogodku, ki ima eno zelo jasno sporočilo. Skupaj smo močnejši. In to sporočilo prihaja ob zelo pravem času. Svet se počasi prebuja iz pravljice o globalizaciji, v kateri domači izdelki več niso dovolj dobri. Na številnih področjih nam je še vedno lahko do neke mere vseeno, kje in kako se kaj proizvede, dokler lepo izgleda in dobro deluje. Vendar pri hrani veljajo povsem drugačna merila. Na tej točki moramo biti bolj izbirčni, saj pri hrani ni dovolj, da se zgolj sveti in navdušuje z navidezno svežino. Pomembno je, da pridelki niso obremenjeni s škodljivimi kemikalijami, da niso bili pridelani v onesnaženem okolju in da vsebujejo številne zdrave hranljive snovi. V Evropi in svetu obstajajo številne regije, ki znajo pridelati hrano na ta način, in so prepoznani strani drugih kot ekološki pridelovalci. Njihovi izdelki so spoštovani in dajo potrošnikom občutek svobode in zadovoljstva, da uživajo zdravo in varno hrano. Ta občutek v Prlekiji zelo dobro poznamo. Vsakič, ko iz lastnega vrta prinesemo koz zelenjave ali ga kupimo od naših odličnih kmetovalcev. Prlečke in prleki smo namreč delovni in marljivi ljudje. Naša zemlja je plodna in naša ljubezen do nje neizmerna. Zato je pomembno, da ustvarjamo čim več pogojev za uspešno delo na področju kmetijstva, za skupen naskok na nove trge in seveda za odpiranje novih delovnih mest v tej tradicionalni, a vendar zelo aktualni panogi, saj brez hrane ni življenja. Projekta skupne blagovne znamke je po finančni vrednosti sorazmerno majhen projekt. Z njim ne bomo v enem koraku postali prepoznavna blagovna znamka na evropskem ali na svetovnem trgu. Vendar pomen tega projekta je vsaj tisočkrat večji kot njegov finančni pogled. Združuje nas v ideji doseganja velikega cilja o združitvi naših potencialov, ki nam bo omogočila, da plasiramo na trg vse bolj in bolj iskano ekološko pridelano hrano. To je velika priložnost, ki je ne smemo zamuditi. In zato je zelo prav, da je ta projekt tako dimenzioniran. Vse skladu z načelom, sanjaj o velikih ciljih, začni z majhnimi koraki, vendar začni. In danes začenjamo. Zato se iskreno zahvaljujem vsem, ki so vstopili v ta projekt in bodo prispevali k njegovi uresničitvi, kot tudi gospodu Marku Slaviču in sodelavcem, ki imajo pred seboj izziv in priložnost, da odprejo vrata novim priložnostim za naše kmetijstvo. Pregovor pravi, da smo to, kar jemo. Če jemo prleško hrano,
potem to pomeni, da smo odlični. Hvala lepa. Lep dober dan vse skupaj in hvala lepa za besedo, gospa županja. Lep pozdrav vsi, ki ste sodelovali v tem projektu, tako gospod Marko, ki vodi ta projekt, kako tudi vsi tisti, ki se združujete pod skupno blagovno znamko in kako je bilo že rečeno, naredite ta pomemben korak, ki se vse premalokrat dogaja v slovenskem prostoru. Mislim pa, da se vsi vedno bolj zavedamo, kako potrebno je povezovanje ljudi med sabo, zato da se dosežejo veliki cilji. Sam sem tudi nekaj časa predsedoval eni lider shemi v posavskem prostoru, odkoder prihaja tudi naša direktorica direktorata za kmetijstvo, s katero sva se poznala takrat, ko sva skupaj hodila v srednje šolo in vesel sem, da je tudi njen prihod na kmetijsko ministrstvo na nek način tudi neko sporočilo, da želimo ravno na področju ekološkega kmetijstva in pa tudi odnosa do narave, odnosa do kmetijstva, narediti nek korak naprej na tem področju, na katerem mislim, da je v Sloveniji ogromno priložnosti, pa jih doslej še nismo povsem izkoristili. Smo v enem času, ko pripravljamo program razvoja podeželja za naslednjo finančno perspektivo. Vemo vsi, da se znotraj skupne kmetijske politike, ki jo osnuje Evropa za naslednjih 7 let, mesto ekološkega kmetijstva postavi prav poseben pomen. Celotna politika se imenuje kot ozelenitev in želi na nek način Evropska komisija skupaj, tako direktorat za kmetijstvo, okolje in še ostali, dati jasno sporočilo, da pri delavi hrane je zelo pomemben aspekt in pa pomembna vloga predvsem kvalitete in varnosti hrane in temu delu je tudi ta ekološki segment namenjen. Tudi cela vrsta priložnosti, ki so sedaj zapisane v 6 prioritetnih ciljih, govori tudi o pomembnem področju na eni strani prenosa znanja in to se vedno naredi, kadar se ljudje združijo med sabo in tudi na tem delu, mislim, da svetovalna služba odigrava to pomembno vlogo in se moramo tudi pogovoriti, da bomo tudi v prihodne iz jasno zastavljenih ciljev tudi to delo upravljali tako kot doslej ali pa še bolje. Naslednji korak, ki pa je zelo pomemben in ki bo tudi najdel prostor znotraj skupne kmetijske politike, pa je ravno področje povezovanja. Tu mislim, da je v slovenskem prostoru celo vrsta zamojenih priložnosti, ki nas bodo drago koštale, kolikor to ne odpravimo in zato mislimo vsi skupaj tudi v okviru delovanja ministrstva temu področju posvetiti veliko pozornost in na osnovi izdelanih strategij, ki se sedaj izdelujejo znotraj ministrstva, posebno pozornost posvetiti tudi temu, da se ljudje povezujejo. Za ekološko kmetijstvo je eno od tistih 4 področji, za katere smo se odločili, da bomo poskušali že v letošnjem letu poiskati sredstva in ob prašičereji, ki je tudi eno od teh področji, sadjarstvo, ekološkemu kmetijstvu, zelenjadarstvo, posvetiti posebno pozornost tudi temu, da določena sredstva namenimo ravno področju povezovanja. Vi ste to v okviru vašega projekta storili. Županja je lepo dejala, da projekt po tisti osnovni številki ni tako velik, da je pomen projekta bistveno večji. Veseli me, da smo v zadnjih nekaj letih to tudi sicer prepoznali, da se kvaliteta življenja pa bogatstvo ne meri z denarjem, ki je zelo minljiva stvar, kot smo se prepričali, ampak da je cela vrsta drugih stvari, ki se jih v odnosu do narave, v odnosu do hrane, do tudi medsebojnega sodelovanja pokažejo kot večvredni in so nek način tisti trajnostni, ki jih nosimo s sabo iz dneva v dan in je prav, da jih prenašamo tudi našim potomcem. Z moje strani iskrene čestitke vsem, ki ste sodelovali. Želim, da se takšne inicijative tudi iz takšnih projektov razširijo po Sloveniji, kajti na koncu bomo najbrž morali mi tudi te naše resurse povezati na nacionalnem nivoju. Zadnji obisk na Danskem, ki je država predsedujoča, je ravno iz publikacije Združenja ekoloških kmetov vidno, da se preko skupnega združenja proda 80% njihove ekoloških pridelkov. In zato mislim, da so to pravi koraki v pravo smer, ki jih moramo nadaljevati.
Še enkrat pa vsem, ki ste sodelovali v projektu, iskrene čestitke, tudi za uspešno zaključen projekt v okviru Lider scheme in veliko uspehov vam želim tudi v prihodnje. Hvala lepa. Veselim me, da je kar nekaj znanih obrazov tistih, ki so že pred mano, pa potem skupaj z mano ali pa potem kasneje se priključevali tej zgodbi razvoja ekološkega kmetijstva v Sloveniji, ki je pač prišlo do neke točke, prelomne mogoče, ko pa bi lahko v prihodnosti s kakimi še drugimi vzvodi, z novimi koraki, z novim pogumom, z novim pristopom premaknili to obstoječe stanje. Če pač v Sloveniji govorimo, da imamo na marsikaterem področju nizko stopnjo samooskrbe, je pravzaprav dejstvo to, da pa ekoloških pridelkov, tistih, ki Slovenci danes kupimo, pridelamo le 20%, kar 80% ekoloških živil, ki danes slovenski potrošniki kupijo v prodajalnah, pride iz uvoza. In mislim, da bi to nekako moral biti naš izziv za prihodnih nekaj let, kako tudi ta delež slovenske ekološke pridelave povečati, kako skrbeti tudi šole, vrtce, druge javne ustanove v okviru teh sedaj določenih, definiranih 5% ekoloških živil in seveda v prihodnih letih teh 5% povečati po vzoru drugih evropskih držav. Sosedje, avstrijski Štajerci imajo že nekaj let več kot 50% ekoloških živil v vrtcih, šolah in v drugih javnih ustanovah. Taki primeri prihajajo iz Italije, iz drugih evropskih držav. In pravzaprav nobenega razloga ni, da ne bi nekako bolj korajžno podprli z različnimi schemami, z različnimi prednostnimi pogoji, recimo tudi v okviru prihodnih razpisov v novi finančni perspektivi prav ta segment kmetijstva, ki brez dvoma v razmišljanju o okoljskih vplivih je pravzaprav tisti del kmetijstva, ki ne povzroča nikakršne grožnje ne podtalnici, ne vodotokom, ne tlem, ne zraku in poleg visokokakovostne hrane ima brez dvoma ta drug tudi okoljski vidik. Če pa bo po vzoru tudi tega projekta Ekoprlekija, en vzor za druge regije v smislu povezovanja tudi regijskih blagovnih znamk za ekološko kmetijstvo, bo pa pravzaprav tudi ta projekt imel neko trajnost ali pa dolgoročen uspeh in vpliv na druge regije, kar si seveda vsi skupaj želimo in pravzaprav to je tudi osnovni razlog, zakaj smo vsi danes tu prisotni tukaj, kajti mislim, da vsi tisti, ki smo tu si tak cilj oziroma imamo eno tako vizijo tudi za delo prihodne. Kot je že Marko povedal, že kar nekaj časa smo skupaj na tej poti, izmenjujemo ideje, mnenja, poglede in jaz upam, da tudi v tej pač moji novi službi, v kateri sem zdaj, da mi pač bo te ideje uspelo nekako v neke sistemske dokumente vnesti, peljati in da bomo pač v naslednji finančni perspektivi resnično dali ekološkemu kmetijstvu tisto mesto, ki mu pravzaprav tudi gre. Hvala lepa. Ostane še malo, še kaj mi povej. Prijatelje dine, daj kupit sosem, še eno nalejmo, či glik se dami, da dobro samejmo, da to vemo samo mi, viš tak je dengnejše, se nekam beži.
brez glova, brez repo. Življenje se zdi, mi pa včasih še vemo, vzeti si caj. Takši ljudje smo, za družbo stalo paraj. Če ne bi pa prle, ne bi zna, kak je to. Da v kleti zapoješ, daš prikrame roko. Na te bom se zmisla, lepi mali moj svet. Kikoli bom hodil, še drugam živet. Ja, tako vcupnite.